Mladi so vedno stremeli k enemu napredku in tako je bilo tudi znotraj Slovenskega planinskega društva, kjer so mladi želeli več. Želeli so se približati vrhunskemu alpinizmu. Alpinizem je predstavljal nek preizkus v telesnih naporih, premagovanju samega sebe in pa tudi seveda preizkus nekih telesnih pa duševnih sposobnosti. In tako je pravzaprav skala nastala, ker so mladi želeli več. Zadali so si predvsem cilj biti boljši in pa vzgajati v duhu, ki bi dal mladim dobro alpinistično izobrazbo, ki bi jih vzgojil v dobre, takrat so jih imenovali turiste, smučarje, ker tudi samo ime Turistovski klub Skala izhaja iz tega, da so takrat ljudi, ki so hodili v gore in delali kakšne bolj take zahtevne stvari, imenovali turiste. V Skali so kmalu vzpostavili tako zelo močno študentsko skupino, ki si zastavila za cilj, bom rekel, gojenje plezalstva, zimskega alpinizma in pa smučanja v gorah. To so bile nove stvari in zanimivo je, da so že takrat imeli različne odseke smučarskega, tehničnega, rešilnega, to se pravi, danes bi rekli reševalnega, izletniškega, fotoamaterskega, publicističnega in celo damski odsek so imeli. Pravi skalaši so pravzaprav imeli kakor en tak kodeks, odlikovala jih je ljubezen do narave, skromnost, neupogljiv značaj, načelnost, tovarištvo, nepristranska pomoč, iskrenost. Seveda v stenah pri plezanju pa tudi neustrašen pogum, volja preizkusa, moči in vzdržljivosti. Ko govorimo o zgodovini planinstva, so bili Bohinjci vedno med prvimi. No, v primeru Skale se je pa podružnica Skale v Bohinju ustanovila leto dni kasneje kot pa Centralni turistovski klub. 1922 na pobudo Janka Ravnika je začela svojo pot podružnica Skale v Bohinju. Ustanovljen občin zbor je bil pri Becu na Bohinjski Bistrici. Podružnica Skale v Bohinju je že v prvem letu organizirala odmevne prireditve ali pa so organizirala te prireditve. Na neki način motor vsega je bil Janko Ravnik. Takrat je on skalaše opozarjal na izjemno primerjalno prednost smučišč v Bohinju. Navduševal jih je na turno smučarijo, na Komni, na Voglu in Bohinjska podružnica Skale je dala poseben poudarek zimskemu športu. Poleg smučanja v gorah so uredili sankališče in skakalnico. Bohinjski skalaši, ki jih je vodil gozdni upravitelj Cvetko Božič, so bili izjemno aktivni. Ustanovili so tudi fotoodsek, prirejali so veselice, redno so se sestajali, predvajali so celo kratke smučarske filme, sklepali so o organizaciji vojaškega smučarskega tečaja in uspešno reševali različne težave, ki se vedno pojavljajo v delovanju vsakega društva. Skalaši, bohinjski skalaši so pustili vidno sled v razvoju ne samo planinstva in alpinizma v Bohinju, ampak se mi zdi, v razvoju ali pa v postavitvi temeljev za sodoben turizem, za kulturno delovanje in, bom rekel, planinstvo v najširšem smislu, v povezavi z kulturo, je tisto, kar še danes Bohinj nudi obiskovalcu, turistu. Gore, doživljanje gora in pravzaprav en drugačen, ne samo tista hiter doživetje, ampak tudi, bom rekel, obogateno kulturno spoznavanje tega prostora.